Gospodinstvo Novakovih potrebuje denar za različne stvari, naprimer za hrano, položnice in pralni stroj. Gospod in gospa Novak z zasluženim denarjem nakupita vse potrebno. Tako kot gospodinstvo pa tudi država potrebuje denar, naprimer za šole, gradnjo cest, za vojake, policiste, država pomaga tudi tistim, ki so ostali brez dela. Vse to veliko stane. Država denar dobi od različnih davkov. Naprimer, gospod in gospa Novak del svojega zaslužka prispevata v državno blagajno. Tudi, ko naprimer kupita pralni stroj, plačata davek. Če gospod Novak plača kazen za prehitro vožnjo, gre del tega denarja prav tako v državno blagajno. Država torej dobi denar iz različnih virov, porabi pa ga tako, kot je določeno v proračunu. Kako pa se ta sprejme? Vse stranke, ki sodelujejo v vladi, skupaj oblikujejo predlog proračuna, pri tem se posvetujejo tudi s predstavniki delavcev in delodajalcev. Ko vlada proračun potrdi, ga preučijo še poslanci v državnem zboru. Sprejet je šele takrat, ko poslanci potrdijo, da se z njim strinjajo.